je že naslednji dan. Spucali smo tukaj zdaj ta plato, da se bo to blato usušili, ko krave hodijo pa izmeri blatno. Zdaj le bomo pa kar štartali, pa gremo v še gnovko. Takole, evo ga, še zadnjo furo smo zapeljali, vse je pognojeno tako kot treba. Zdaj smo tukaj še mlinčko v bistvu odprli, nekaj je par koščkov lesa, pa kak košček krme, ki je taga noter bilo, ampak ni bilo pa nikoli problema, da bi se nam, mislim, da bi se nam kaj zabilo, tako da smo bili še zaradi tega hitrejši. Zdaj pa pičimo domov, zaprežemo krožne brane, pa gremo preblanati tole, da se čim prej zadeva gnovka. Evo, cisterno smo že odpeli, pa fligelco smo mogli zapeti, da smo jo prestavili. Zdaj pa tukaj že noter se vidi krožne brane. Moramo jih odmakniti od stebra, zapnemo in gremo. Danes smo pa izjemoma šli tankat na mol. Zakaj? Zaradi tega, ker imajo v Brežicah na Petrolu tako malo čudno narejeno vse skupaj in ko pride cisterna pa pripelje gorivo, ne moreš tankati korilca, tako da bolje pa treba skočiti na mol, ampak dobro, kaj itak bliz. Škoda je sam, ka imajo ta malo cev, ni ta jača pumpa in pač treba dalj cajta čakati. Tako, evo ga, zadeva funkcionira zelo dobro, v bistvu sem zadovoljen, sem mislil, da bo bolj problem, da bo premokro zaradi gnojevke, ampak se v bistvu res dobro oblana, zdaj bomo pa pokazali, kako se dejansko to obnese. In sicer vidimo, tukaj je prvi prehod, ko smo šli s krožnim branam, kar dobro obdelano, moram reči, čeprav smo imeli majčkene težave zaradi grebenov, ko so ostali od okopavanja. In tukaj vidimo pod rezultat, se pravi drugi prehod, res vrhunsko pripravljeno, tukaj so lažje tla zgori, oziroma bolj srednje težka, no, dol pa težka, tako da dol bo potreben še en prehod, tukaj bi se pa dalo že kar lepo sejati. Žita bomo videli sicer, kak bo zaradi padavin, ampak res ugodno. Tako da ja, no, gnojevka se dobro zadela noter, čim prej, se pravi, tukaj je par ur, nazaj smo vozili, tako da bo efekt od gnojevke ostal, drugače pa ja, no, pripravljena zadelca. Je bila pa poraba tukaj 5,5 litrov na hektar, tako da v bistvu smo kar hitro šibali, oziroma efektivni smo bili, 3,5 hektare na uro smo delali, pa na hektar poraba 5,5, tako da v bistvu učinkovito, pa v bistvu poceni, tako da gremo dokončati. Prispeli smo domov, pripeli smo že fligelco na traktor, zaradi tega, ker gremo jutri 2 fure narediti. Tukaj pa zdaj že fujtramo, je prišel pa hodko pogledati, da sem mu dal malo, jaz sem pa ta cajt kako drugo stvar še rešil. Danes je pa nedelja, sicer ponavadi ob nedeljih ne delamo, ampak danes za usluge peljemo gor na silose eno furo. Je pa situacija taka, da je zdaj v bistvu ta parcela tukaj dol požeta, gremo pa še na eno, ko je malo bolj oddaljena, tako da tišče se požanje, skočimo na silose, upamo, da ne ogužve. Gremo pa še nekaj na hitrico posijati za zelenitve, in sicer ne za nas, za usluge neki,
tako da v bistvu taka sproščena nedelja, mečkano bomo delali, ampak nič hudega, tako da gremo. Takole, evo ga, pri stranki smo začeli sijati, naložili smo seme in sicer sejemo pšenico pa ječmen mešano, gre odlično, tudi tam, ki je bilo malo slabše, več pripravljeno, dobro zagrne seme, tako da sem zelo zadovoljen z oljem. Tukaj pa vidimo, da je teren res slabo pripravljen, veliki kupi, tudi taka težja zemlja je tukaj, tako da zdaj res testiramo sijavnico na vse mogoče načine. Ampak vidimo, da ona lepo plava, tudi poravnati, večje kupe, zasipa seme, kar dobro bomo bolj veni pokazali, ampak res v glavnem izjemno dobro se kaže. Evo ga, tukaj v bistvu zdaj vidimo, da je zelo lepo zagrnilo tudi seme, skoraj noben se ne vidi gor, čeprav je bilo izredno slabo pripravljeno in v bistvu tudi kar dosti poravnalo. Važno pa je, da je v bistvu tudi pritisnilo seme v zemljo, tako da tukaj edino vidno, vidite, tu pa tam je kjer v zuni, drugače pa je to. Zdaj pa gremo proti domi. Tako, danes nas čaka pa nekaj posebnega in sicer danes smo na Drnovem tukaj zdaj, čakam, da se dobimo s Pobim. Gremo pa rihtati rastlinjak. Zdaj tisti, ko spremljate kanal že del cajta, veste, za kateri rastlinjak gre, nismo ga še uspeli dokončati, zdaj sta 2 meseca minila, takole, kaj smo bili nazadnje gor. Tako da bomo šli pogledati, kako je stanje, mogli bomo nabaviti še nekaj materijala, da bomo lahko sestavili celo konstrukcijo skupaj, potem se bomo pa še enkrat dobili, da gre folija čez in bo v bistvu to finiširan projekt. Vzeli smo tudi nekaj orodja danes s seboj, obvezno opremo, tudi mokro bo verjetno, tako da smo tudi štravse v škorno vzeli. Pestro bo, bom pokazal par utrinkov, kaj bomo delali, pa gremo. No ja, zdaj smo pogledali, koliko je materijala ostalo še za postaviti. Vidimo tudi, da rabimo nekaj novih šrafov, tako da v bistvu gremo zdaj po šrafe, bomo pa videli, kako bomo to sestavili. V glavnem, glavna povezava zgori še manjka, pa nekaj križov ob strani, pa sprednja kompozicija za v bistvu vrata. Zmontirati gori, to je to. Nas je pa zelo malo, smo mislili, da nas bo več, ampak kaj čijemo, bomo probali narediti. To zmontirati gor, pol pa pride ekipa, ko bo folijo dala gor. Takole, šli smo iskati šrafe, ampak smo ugotovili, so prekratki, tako da je zdaj šel Anže še iskati v trgovino nove šrafe. Mi dva z Stipičem bomo pa zdaj probala vsaj razvrstiti te zgornje prečne povezovalne cevi, tako da bojo lepo razvrščene, da potem sam pošrafamo gor, pa je to. Tako, evo ga, za danes smo zaključili, konstrukcija postavljena, zdaj pa naslednjič folijo gor, pa vrata pa smo sfiniširali. Zdaj smo pa že doma, smo šli pa nastilati, prvič v parih dneh imečkem cajta bomo poštimali zadeve v štalj pa to. Vidimo pa tukaj, kak je perfektno zrezana slama, res perfektno, ker vidi se špuri, tako da suha, perfektno zrezana, odlična za nastilati. Evo ga, naslavno je, zdaj pa ga smo že glih preposli, bomo spucali še prvi del hodnika, pa malo gnoj uredili, ker se je zdaj malo posedlo. Pol pa moramo imeti eno okrajo popraviti,
pa jasle bomo še spucali. Danes bomo mečkim bolj take stvari delali, ker je se nabralo, se pravi kul štalj, pa silo se mogoče malo boritelj, take bolj na easy stvari. Je pa fajn, da jih narediš na vsake toliko cajta, da se to ne nabere preveč.